A je bil njihov protest upravičen? Absolutno je bil upravičen. Okay. Prvič, zato ker so nekateri predstavniki ljudstva požrli svojo besedo. Počivavškova povežimo Slovenijo, ne, takrat še SMC je govorila, da ne bo šla nikoli v vlado za Slovensko demokratsko stranko, podobno demokratična stranka upokojencev, takrat Aleksandra Pivec in tako naprej. Ne. To je bila prva izdaja. Drugo pa je bilo to, kar so počeli med epidemijo. Ne. Ta vlada, ta trenutna vlada je epidemijo zlorabila za svoje čisto partikularne finančne interese. Spomnimo se poslov gospoda Počivavška z Gene Planetom, spomnimo se mask in tako naprej, vse, kar se je nabralo. In zaradi tega so ljudje šli protestirati in jaz mislim zelo upravičeno. In dobivali so kazni, zato ker so brali ustavo sredi Trga Republike.